pa že drži, drugačen. Da se še lahko suje. Ne, zdaj je vzik na nje. Vidi, tukaj bod. Na naškom naprej šel. Tle bod. Ne, tudi nima.
Tako le mu hiša zdaj predstavljajte. A ne? Kdo pa je v traktorju tamle? Vidi, če je takle stoh pile zadej. Če pšibov ga tako... Vidi, to je kukor nodi se sili, a ne?
kauču, Andreš. Ничего не справа. Сейчас доль висели. Доброе. Ты так? То себе поглихал пазе там у круг. Зайбу там у круг на веч пляца. Se sem že tam bil. Ja. Tudi. Aga ni več mod.
Vse sem že tam le, da je tukaj snimala, da. A šti je stala nekaj? A smrdi po čebulo. Kaj kuhaš? Ne moramo jutri na tisto, mislim, še jaz šla na ta pohod spominski. Bodo pa fasado do konca delali še pa. Še delajo gor vas? Ja, pa tiste dile bo jaka kramarja, veš, ko ima odr postavljen gor, pa še. Bomo kar dile, skup ima. Kje, kam bo te dal v paš? So tu na kamerke videla, še v koj zoparen, kaj snimaš, pa vrčina vidiš. Zdaj bo spet zagujzo se. Zdaj sem spet. Zdaj pa doj. Ja. Bila pa škoda, če do sem prišel. Zdaj sem spet dozor. Tam le otroci, po mojem, mogli tudi ven ste aktorje, ne se suje. Ne, čeprav ne njih nema. Kuljš, kako so pa na drugo stranje. Tam le, ki šlo mi Izidorja, tudi lahko na bajto. A veš? Se Izidor tudi snima. Te zabičeji ne bojo na. Pa tam da ne bojo še blizu. Zdaj imam manj, prej le je bilo pa tako. Ja, ni prav zjedlo. Zdaj pa se imaš. Na otroke, kaj? Kako ga, iz tega le dan spustiš, ti ima vse v gliku obložen, pa ne. Notra, veš, kukrtil. Ha? Je kaj okralo jutro v kondel kvartalal. Ti na otroke tam ne mora posnali. Jaz sem šla pa po Katarino, pa da so ta zadnje otroke odpela, z nekam še Andraža počekala, smo šla po Valjolu. Katarina, tam smo se srečali z avto, da sem ti šla za to s temi. Spet gor, pa spet sem komaj ujela, da sem videla, če ste rišla šele iskat. Samo pa smo v Prmelen bili, pa one dva, tudi je Andrej, pa ona. Smo tako malo debatirala. Čist malo imam še. Sem šla filat, veš, domov, zdaj, ko smo južnali. A veš, kaj sem v Mercatorju kupila? A je, zdaj bo dol, da. Zdaj, dol položil. In fertik. Stok prestavljen. Moram jo žal poslikati malo. Se mi fajn zdi. Tele otroke. Praž Miha. Čekaj, da se je pa zdaj glih skrl. Kaj? Zdaj pa vse glih čist. Ja, se to je vse vaše, tale reč. Glih, zdaj sem malo šparala za toliko glih, da bo do konca. Bo konc zdaj tele kasete. Smeka zdaj, če tam le skos snimam. Šimenko, stok pod gošo, a ne? So pa dobro šil, a ne? Ni prav, a veš kva, bo 12, a ne slabš, kar je. Vse glih, če ga ni, ampak če pa treba ga pa imaš, a ne? To ga moraš, se ga skozi nucaš. Ja, se ga nucaš. Nekaj noc zategneš, pa to neka moraš da. Vic?
biti.